treningi so šli v redu. Bom nadaljal še s takim treningom. Zadnji 3 tedni so bili pestri, saj kar se tiče treningov. Kolo sem gonil dosti več, kot bi ga drugač. Je bilo težko, nam rekel, da sem njih prihajal spočiti iz treningov, ampak je bil to namen. S tem le, absolutno sem bil zelo zadovoljen, v samem štartu nisem toliko čutil učinka, proti koncu sem je pa dosti zdel, da mogoče saj ali da sem kondicijsko mečkem bil zrazil, ali pa da je bil nek učink. Ko sem vzel, sem čutil, da lažje kolesarim in sem hitrejši v klanec.